Živja! Evo, en teden je minil od zadnjega objavljenega videa, in sicer videa, v katerem sem povedal, da iščem nov avto. In tole danes je v bistvu zadnja testna vožnja mojega ožjega izbora. Trenutno sedim v Leonu Cupra. In to je v bistvu tudi edina vožnja, ki jo bom posnel, ker so bili pač tudi ostali avti v privat lasti in pač nisem imel nobene želje, da bi še komu delal kakšne dodatne skrbi, zakaj bi zdaj snemal, pa kaj me to zanima. Razen pri tem avtu, ki imam izredno dovoljenje, da to naredim. Tako da, v glavnem. Gremo najprej čez predloge, ki ste jih pridno pisali v komentarje ali pa mi pisali na zasebna sporočila. Ogromno je bilo že teh istih, kakor sem jih tudi sam predlagal, pa kakor smo jih nazadnje pogledali na Avtonetu. Je bilo pa tudi nekaj takih, ki niso bili v bistvu toliko običajni oziroma na njih še nisem pomislil. Pa lahko začnemo kar pri Honda Civic Type R. Ta avto sem v bistvu z lahkoto izločil iz mojega izbora sam zato, ker mi vizualno nekako ni najbolj všeč, oziroma se ne najdem, da bi ga imel v garaži. Tako da nisem šel niti probat Honde. Ogromno vas jih je napisalo, da je pač zelo dober avto, ampak meni se nekako vizualno ne dopade in to je pri meni tudi kar pomembna stvar. No. Avto mora biti tudi zame vizualno, mi mora biti res všeč, tako da tukaj lahko kar zaključimo. Potem ene par komentarjev je bilo tudi na račun BMW-jev. In sicer 135i ali pa 140i. Zdaj, ta nov model s prednjim pogonom tukaj definitivno ne pride v poštev. En nasaj bi pa znal biti zanimiv. Že nekaj časa nazaj sva s Primožem testirala 235i z X-Drive pogonom. Zdaj, avto je bil izredno zanimiv, izredno zabaven, tudi motor ima ful dober zvok, pa tudi moči je na pretek. Ampak me enostavno ni prepričal zato, ker je avto res obenem tak dvoličnež. Lahko je ful udoben, lahko je pa itak, pač ta prava igrača. Ampak jaz iščem mogoče nekaj bolj tazga, da tudi zgleda malo bolj našpičen, da ima mogoče tisto hardcore plat. In tudi tukaj tudi BMW zame recimo ne pride v poštev. Golf R in pa Leon Cupra. Tukaj tudi te dva avta sta v bistvu vsakodnevno zelo uporabna, sta tudi zelo taka vsestranska, bom rekel. Ne? Tudi ta Leon z dinamičnim podvozjem in isto Golf je lahko zelo mehak na avtocesti, zelo udoben. Tudi sama notranjost, fini materiali, ogromno enih asistenčnih sistemov in vsega. Zdaj pa Golfu R je recimo po en stran full plus, da ima še štirikolesni pogon. Mi pa vse en mogoče malo bolj diši štirikolesni pogon od Focusa RS. Zdaj, tukaj lahko omenim, ogromno vas je tudi napisali, da grem pogledat novega Yarisa GR4. Ampak, trenutno se tele Yarisi cenijo kar krepko nad mojim budžetom, tako da tukaj mislim, da ne bomo najdeli skupnega jezika. Ima pa kar naštan zvok tale Cupra. Potem, ja, Cupra. Po en stran pa ta svoj čar na spreden pogon, ker meni so že od nekdaj všeč avti na spreden pogon, se sem vozil tudi nekaj avtomobilov z zadnjim pogonom, ampak se mi zdi, da to je potem tisti nasleden korak, ker se bom naveličal enega malo močnejšega avta na spreden pogon, bo pa verjetno čas za avto na zadnjem pogon, tako da prvo bi rad izkusil še to plat. Kaj me pri Leonu moti? V bistvu nič kaj dost, ampak, tako kot sem že v prejšnjem videu omenil, bi nekako preferiral avto z ročnim menjalnikom. Zdaj vem, da so tudi Cupre le na voljo z ročnim menjalnikom, ampak mislim, da tele zadnje izvedenke se pa ni več dal dobiti. Pa v kombinaciji z DSG-jem, ki je drugače odličen, ampak dajmo tukaj vzeti v obzir to, da imam jaz že en avto doma, ki ima avtomatski menjalnik in ga bom uporabljal za vsakodnevno vožnjo. Tako da tukaj iščemo nekaj bolj posebenega. Zdaj pa še trije avti, ki so nekako res v ožjem izboru. To so pa Focus RS, Megane Trophy in pa Hyundai i30N Performance. Zdaj, najvišje na mojem seznamu želja je skor sigurno Focus RS. Ker pač
Focus je že od nekdaj tak sanski avto, ima še štirikolesni pogon, ki je res vrhunski tudi za zimske užitke, tako kot imamo danes tole kuliso, prav za da pada dež, tako da ni več idealno. Je pa res, da je od teh treh Focus tudi najdražji. Seveda se da dobiti tudi par primerkov z malo več kilometri, pa malo starejši so, ampak glede na to, da iščem malo bolj poseben avto, ker ga bom imel malo dlje časa, pa igra ful pomembno vlogo, pa meni tudi ohranjenost samega avta, rada tukaj kar problem, ker taki fokusi z malo kilometri, pa da so res lepo ohranjeni, pa še v osnovnem stanju, se pa danes cenijo kar krepko nad tisto ceno, ki je imel, ki je avto prišel ven. Se pravi, prodaja se dejansko dražje, kot pa je avto stal nov. Zdaj, potem sta pa tukaj še druga dva, se pravi, Renault Megane Trophy. Na voljo je itak z ročnim menjalnikom in z avtomatskim. Zdaj, če bi se le dal, že tako, kaj smo gledali tistega rumenega pleškotovega, bi ga vzel z ročnim menjalnikom, seveda. Pri Meganu je zelo všeč tudi tista rumena barva, ki ga res naredi malo bolj posebenega. Ne bi imel oranženega, zato ker oranžnih sem še kar nekaj videl na cesti, rumenih pa se mi zdi, da ni toliko, pa tudi nasploh, bolj všeč mi je rumen. Pri Meganu je tudi pač ena posebna stvar, imel sem že prej lih tazega Megana GT Line-a, seveda, ne moramo reči, da gre tukaj za enak avto, ampak po izgledu sama notranjost, sedeži so enaki, praktično vse v notranjosti je enak, samo barva šivo je malo drugačna. En plus pri Meganu je tudi four-wheel steering, se pravi tudi zadnja os ima zavijanje, se pravi tudi zadnja os zavija, kar pomeni, da je avto mogoče malo bolj stabilen v ovinkih, pa tudi malo drugačno doživetje vse skupaj. Tako da Megane je tukaj res močan v mojem izboru. Pa imamo pa tukaj še Hyundai i30N Performance. Zdaj, v tem času, odkar sem ga imela s Primožem na testu, je prišel ven tudi facelift. In ta facelift je na voljo zdaj tudi z avtomatskim menjalnikom, ampak kar je še bolj pomembno, še vedno je pa na voljo z ročnim menjalnikom. Na voljo je pa tudi s malo bolj športnimi sedeži iz enega dela, se pravi taki paket sedeži, niso toliko agresivni kot pri Meganu ali pa pri Focusu, ampak so pa vizualno zelo lepi za pogled. Ne vem pa, kako se sedi v njih, ker še nisem. Sem pa šel zanič pogledati tistega Hyundai i30N Project C, do avtokadivca in pač, ja, sej ni kaj reči, avto je vživo vrhunski, avto je brutalen. Tok karbona, tok enih stvari, pa še mat barva, mislim, avto je res nekaj posebenega, ne. Ampak, se mi zdi, da mogoče za začetek lahko vzamemo tudi eno malo bolj navadno verzijo, se pravi i30N Performance, to obvezno, toliko da dobiš tega z močnejšim motorjem oziroma z močnejšo mapo, in pa tudi zelo puto za izpuh, kar pomeni, da ga na avtocesti še vse en lahko zapreš in je mogoče malo bolj kulturen, pa kakor se spomnim, je tudi prilagodljivo podvozje, lih pri Hyundaiu najbolj izrazito med tistim udobnim nastavitvam pa med race nastavitvam. Tam se v bistvu najbolj pozna, ker sem tudi parkrat probal na avtocesti, kada je to najtršo nastavitev in avto začne kar poskakvati. In lih zdaj, ko smo pri tem podvozju, edini minus, ki ga ima Megane zame, ker vsem bo to tudi malo družinski avto, je pa to, da nima nastavljivih blažilcev. Ker Megane pa res samo tisto hardcore nastavitev. Zdaj, ok, se si predstavljamo, na morje gremo po stari cesti, uživamo med ovinki, ful je dober. Pak zvečer, ki si pa že vsega sit, da bi šel po avtocesti, domov je pa mogoče to kar malo prehuda. Tudi z vsemi, ki sem govoril, da zdaj so rekli, da Megane je res brezkompromisen, kar se tega tiče. Tukaj imamo zdaj ta ožji izbor, se pravi Focus RS, Megane RS in pa Hyundai i30N Performance. Tele trije se mi zdi, da so se mi še najbolj globok zasidrali v srce in po mojem bo zdaj tukaj samo stvar določenega avta. Kakšno specifikacijo bom najdu, kako bo ohranjen, koliko kilometrov bom imel, pa seveda tudi kakšna bo cena na konc koncev, ker res je, da se trg trenutno ohlaja, ampak se ohlaja kar malo prepočas za moje želje, tako da malo bo treba pogledati po avtonetu, malo bomo pogledati, seveda sem tudi razmišljal o uvozu, danes je že toliko enih ponudnikov, ki ponujejo en ugoden oziroma preprost način uvoza avtomobila iz tujine,
Ampak, če se le da, bom probal najprej pobrskati, kaj se skriva v Sloveniji, po kakšnih kotičkih. Tako da, to je to. Zdaj pa, jaz grem nazaj domov, za računalnik, spet brskati po avtonetu. Ful sem si želel, da bi bil za ta video že zraven tudi Primož, ampak se enostavno nisva mogla zdaj uskladiti, ker imava še vedno oba toliko obveznosti. Ampak mislim, da za nasleden video bo pa tudi Primož zraven. Tako da, to je to. Napiš mi spodaj v komentar, kjer ga od teh treh bi pa ti zbral, pa tudi napiš mi, v kakšni specifikaciji bi ga imel. Tako da vidimo, če bom najdel kaj podobenega, oziroma če bom najdel nekaj tazga, kar mi bo dejansko všeč, in se celo zaljubil na prvi pogled, ker tisti, ki me poznate, veste, da sem kar impulziven pri vseh stvarih in bomo videli, kako bo šlo tukaj. To je to. Zdaj pa se vidimo v naslednjem vlogu, ki bo mogoče kakšen update. Mogoče pa že najdemo avto tako hiter in bo v bistvu že naslednji video reveal tega avta, tako da, kdo ve, se vidimo.